lepo pozdravljeni iz Bruslja. Pa smo jo dočakali, direktivo o učinkoviti rabi energije. Dolgo časa že govorimo o njej, od takrat, ko smo energetiko povezali s podnebnimi spremembami in sprejeli pravne zaveze glede zmanjšanja izpustov toplogrednih plinov in povečanja deleža obnovljivih virov energije. Takrat smo tudi dejali, da moramo do leta 2020 zmanjšati porabo energije za 20%, ker pa to ni bilo oblikovano v obliki nekega zavezujočega dokumenta, se to pač ne dogaja. Zaradi tega je Evropska komisija pripravila predlog direktive, v katerem pravzaprav ni pripravila neke pravne zaveze ali cilja, za koliko naj države članice izboljšajo učinkovito rabo energije, temveč je pripravila predlog za zavezujoče ukrepe na tem področju. Naj navedem samo dva. Prvi je, da bi morali distributerji energije in podjetja za malo prodajo energije vsako leto privrčevati 1,5% svojega obsega prodaje energije. No, to je kar hud ukrep, kontroverzen, glede na to, da bi morali da bi morala tista podjetja, ki se ukvarjajo s prodajo energije, le to zmanjševati. No, drug, še pomembnejši ukrep, ki ga predlaga Evropska komisija, je, da bi moralo biti vsako leto obnovljene vsaj 3% javnih stavb in bi morala biti v njih izboljšana izolacija oziroma izkoristki. No, Evropski parlament je začel z obravnavo te direktive in kar precej stvari nas je v njej zmotilo in tako ni čudno, da smo na to direktivo pripravili okrog 1400 amandmajev. Sama sem v tisti skupini poslancev, ki pravimo, da bi morala biti direktiva precej bolj natančna, kajti doslej se ne ve, ali govorimo o varčevanju z energijo ali o energetski učinkovitosti. Mi predlagamo, da je možno oboje. Oboje natančno definiramo in pravimo, da naj si države članice same izberejo, katero pot bodo izbrale. Ker pa puščamo to fleksibilnost državam članicam, dajemo Evropski komisiji več pristojnosti, da spremljajo in nadzorujejo, kako države članice potem dejansko izvajajo ukrepe, katerim so se zavezale. No, ta direktiva ne pomeni le, da bodo državljani živeli v bolj prijetnih domovih, da bodo za porabo energije plačevali manj, ampak mora pomeniti tudi spodbudo gospodarstvu. In sicer najširšemu spektru od gospodarstva, ki se ukvarja z izdelki izolacije, prenove fasad, z stavbnim pohištvom, z prevozi, potem raznim svetovalnim firme na tem področju. In želim si, da bi tudi v Sloveniji to direktivo uresničevali na tak način, da bi oblikovali nova delovna mesta. Pričakujem pa, da bo preteklo še kar precej vode, preden bo direktiva sprejeta. Nekje v začetku naslednjega leta jo bo sprejel Evropski parlament. To bo šele prvo branje, na to pa bodo sledila verjetno kar precej dolga pogajanja s svetom, ki bodo trajala vsaj še eno leto. Torej vas bom lahko o novostih na tem področju še večkrat obveščala.